Dejan Razlak se je rodil leta 1981, osnovno šolo je obiskoval v Ljutomeru, nato v Mariboru srednjo gradbeno šolo, študiral pa na Naravoslovno-tehniški fakulteti v Ljubljani, smer geologija. Kot absolvent geologije je leta 2005 začel razmišljati o svoji prihodnosti. Zaradi navezanosti na domače kraje je bila zanj pomembna vrnitev nazaj v Prlekijo. In prav ljubezen do domačih krajev ga je spodbudila k vzpostavitvi spletnega portala o Prlekiji, ki ga danes sodelavci vodi kot uspešen medij. Že od nekdaj me je veselilo spletno programiranje, pa smo sploh računalništvo, fotografija, video pa podobne stvari, zato sem tudi že v čase študija naredil svojo osebno spletno stran, ki je nekako bila predstavitev Prlekije in to, ker imam pač rad domače kraje. In sem pač spostavil to Prlekijo net, ki pač čez leta pa prerasla v taki medij, kot je danes. Sama zamisel je pač bila, da bi bile vse te informacije o Prlekiji zbrane na enem mestu, da bi se pač, ker vem, pač, da v ostalih medijih nekako naši krav glihne, poročal nekaj dosti v tem, zato sem mislil pač, da se spostavi neka taka stran, ki bi se tudi nekaj dobre pa uspešne zgodbe iz Prlekije pojavljale gor, ker v drugih medijih je večinoma samo v negativnem smislu vedno poročal o tem. Ne. V sklopu portala so tekom let oživeli tudi številni drugi projekti, med drugim je vzpostavil spletni prleški slovar, somišljeniki je pred leti oživil prleške cajtenge, zasnoval pa je tudi majice Jaz sem Prlek, Jaz sem Prlečka, ki so bile zelo dobro sprejete in dopolnjujejo to, kar je bil prvotni smoter portala, promovirati Prlekijo. Prlekijo net je v bistvu moj hobi, ker tu rad delam. Ker delam rad tisto nekaj, kaj delaš iz veselja, ne pa tisto, kaj ti nekdo reče, kaj moraš delati. Je pa res, da mi ta hobi v zadnjem času vzame že več časa, kot moja primarna delavnost, ampak tu mi nekako ne predstavlja problema, ker tu pač rad delam.